Čau, kitaristke in kitaristi. Danes imamo mečken bolj smešen naslov tega našega videa. In sicer jaz v prostem času kar precej kilometrov naredim na kolesu, oziroma zdaj v zimskem času je to bolj na trenažerju noter. In danes sem delal FTP test. To je za tiste, ki ne kolesarte, to je v bistvu test vzdržljivosti, v bistvu koliko močno lahko po domač povedan gonaš eno uro. Obstajajo različni testi, kako do teh podatkov prideš, ampak v bistvu, kaj hočem povedati, je to, da sem se kar dobro odlomil danes na biciklu in potem, ko sem šel dol z bicikla, sem v bistvu razmišljal, kako je kolesarstvo sploh v zadnjih letih ratil zelo dober šport, v tem smislu, da imaš ogromno stvari, ki jih lahko meriš. A ne? Imaš srčni utrip, imaš moč, s katero poganjaš pedala, imaš kadenco, se pravi, koliko hiter vrtiš, imaš hitrost, seveda, ko voziš, to ni na trenažerju to relevantno, ampak bolj v zuni, in potem imaš vse možne segmente, vse možne poti, kjer se voziš, kjer je vse, recimo, na stravi zabeleženo in kjer lahko potem izboljšuješ svoje najboljše čase in tako naprej. Ne? In v bistvu pri kitari je zelo, zelo podobna stvar, ne? S tem, da ogromno ljudi ničesa ne naredi na tem področju, da bi se zapisvali neke rezultate oziroma neke, imeli neko tabelco mogoče ali pa neke podatke o tem, kako napredujemo na kitarja. Ne? Se pravi, bolj, ko si sicer uspešen kitarist in tako naprej, bolj, ko vadaš neke tehnične stvari, povezane z metronomom in tako naprej, bolj se te zadev zavedaš, ampak mogoče lih na začetku, ko najbolj rabiš neko motivacijo, najmanj ljudi to dejansko počne. Ne? Zaradi tega sem se odločil, da danes govorimo v bistvu o načinih, kako lahko merimo svoj napredek na kitari. Se pravi, določene stvari so zelo simple meriti, določene stvari so mečken bolj tako, a ne, malo teže, ker smo le v glasbi in ni vse tako merljivo. Ampak vsem, dajmo si pogledati par stvari, ki verjamem, da ti bojo pomagale pri tvoji motivaciji in tudi ne nazadnje pri napredku pri igranju kitare. Se pravi, ta prva zadeva je vse, kar je vezano na metronoma. Ne? Metronom, kot smo se že pogovarjali, je zunani merilec tempa, ne, na kitari oziroma v glasbi, kar pomeni, da karkoli vadiš z metronomom, lahko zelo natančno zapisuješ tudi hitrost. A ne? Se pravi, koliko hitro lahko menjaš recimo akorde. A ne? Se pravi, če imam jaz tale tempo, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, tole so celinke, 2, 3, 4, a grem lahko močkan hitrejš na polovinke, 1, 2, 3, 4, 1, 2, na četrtinke, 1, 2, 3, 4, 1, 2, osminke, šestnajstinke. Na ta način. A ne? Seveda, jaz sem zdaj recimo ohranjal približno isti tempo, glede na to, da nimam metronoma tukaj, in sem zmanjševal ritmične oziroma pohitril ritmične vrednosti. Lahko delaš vse samo na metronomu, zvišuješ tempo metronoma in je če dalje hitrejši, če dalje teže zamenjati. Ne? Seveda, to sta bila zdaj dva akorda, G pa, M, pa C. Lahko si dodaš več različnih akordov. Ne? Recimo take vaje, recimo G, C, A, mol, D. Na ta način. Ne? Lahko si vzameš recimo pesmi, ki so ti všeč, pa greš tisto progresijo čez. Se pravi, to je zdaj tako. Nekateri bo rekel, kva ima to veze z muziko in tako naprej. Zelo malo z tega vidika, ampak ko pridemo do glasbe oziroma do dejansko učenja pesmi, je zelo pomembno, da imamo sposobnost menjave akordov lepo naštudirano. Ne? Tudi, če so počasne pesmi, imajo lahko neke vzorce za brenkanje, ki so
dost, recimo temu, gosti, se pravi, je veliko udarcev in se ti lahko zgodi, da zopr pri prostih pesmi. A ne, tole ni bilo nič hitrga v smislu nekega tempa, ritma. A ne? Pa je vsem treba zelo hitro zamenjati. In kle ponavadi imajo začetniki velike, velike težave, ker so te menjave preveč počasne in tako naprej. Če imaš s tem probleme, je na mojem YouTube kanalu ogromno video na to temo menjave akordov, preprijemanje akordov in tako naprej. Ne? In si definitivno poglej kakšnega od njih. Se pravi, kako hitro lahko menjaš akorde. Ta druga stvar je, kako hitro lahko brenkaš. A ne? Tehnika za brenkanje je tudi zelo pomembna tehnika. Tudi o tem je video narejen, tako da tudi to si lahko pogledaš. Ampak pri brenkanju je ista zadeva. Se pravi, če je tole recimo tempo metronoma, a ne? Se pravi osminke. Šestnajstinke. To so bile zdaj sekstole na koncu, a ne? Se pravi šest udarcev na dobo in tako naprej. In vse take vaje ti lahko omogočijo to, da ko prideš do pesmi, imaš, se pravi, tudi če imaš v realnem življenju oziroma pri pesmi igrati veliko počasnejši tempo, sposobnost tega, da lahko igraš hitro, ti bo tam dala neko lahkotnost igranja, neko kontrolo nad tehniko in tako naprej. Ne? Se pravi, recimo take stvari. Recimo, ne? Ni tako, bom rekel, zelo počas, pa je to kar nek standarden tempo za pesmi. So tudi hitrejše, so tudi počasnejše, ampak definitivno je to tudi zelo, zelo pomembno, da vadata. Ne? Poleg tega vsi ritmični vzorci oziroma vse ritmične vaje se vadijo na ta način, da v bistvu ta scratch imaš na kitari, ne? In tako lahko vadaš na metronom in ugotavljaš, kako se vse skupaj izboljšuje. Kaj je ključen pomen tukaj, oziroma ključna točka, je to, da si te stvari zapišeš. A ne, da imaš nek dnevnik vaje ali pa vsaj nek list, na katerega si stvari močkan zapisuješ. A ne, da lahko za 3 mesece nazaj pogledaš, aha, ok, tole sem pa znov, a ne, takrat zaigrati, ne vem, pri tem pa tem tempu, zdaj igram pa pri tem tempu. A ne, ali pa recimo, ne vem, učili smo se Lejla Komata, ne, koliko hiter ga lahko zaigraš, a ne? Kje so tiste menjave, ki ti grejo najslabš in potem to probaš izboljšvati in vidiš svoj napredek. A ne? Definitivno ista zadeva je tudi recimo ubiranje, a ne? Se pravi, koliko hitro. Recimo, ne vem, z dostimi učenci na šoli rad delam pesem Time of Your Life od Green Day, a ne? Tam je sploh delač od tega, da bi bilo to zelo simpel za igrati, ker je zelo hiter vzor za obiranje, do te hitrosti je treba pridati. Ne? In spet, ponavadi je tako, da so te, bom rekel, rast oziroma hitrost, ne? In sposobnost igranja kitare se zelo počasi premika navzgor. Ne? In velikrat to je tako, kot opazovati sebe, kar rastaš. Ne? Težko, če si ne daš nekih neko deskico na vratih, začrtaš, dokoliko si velik, pa pol čez par mesecev tisti, ki smo bili otroca, ne, pa so nam takole merali ponavadi babice pa detki, ampak si opazil pol tam na nekem štoku od vrat, kako si rastel in tako naprej. Ista zadeva je pri kitarja. Ne. Če si zapišeš stvari, lahko vidiš svoj napredek, če si ne zapišeš, je velikrat pol ono, se sploh kam premikam, ali sploh kaj boljš, ali ne, ali kakorkoli. Seveda, to so zdaj stvari, kar se tiče brenkanja, obiranja, absolutno so zadeve enake tudi pri lestvicah, a ne, s tem, da ko prijemo enkrat do nekega treninga hitrosti na lestvicah, ponavadi kitaristi zelo dobro vemo, koliko lahko odigramo in takrat se v bistvu začne to merjanje vsega skupaj, ne, še toliko bolj intenzivno, ampak ista zadeva imaš. Kakšne take stvari, a ne, čist preproste lestvice, ali pa kakšne bolj kompleksne.
take zadeve. Ne? Pač to so stvari, ki jih je potrebno vaditi, če hočeš igrati zadeve, kjer se take stvari uporabljajo. Ni pa to zdaj mogoče najbolj osnovna stvar. Ne? Ampak vseeno. Se pravi, karkoli z metronomom, smo rekli, je precej lahko vaditi. Popridemo pa do bolj kompleksnih stvari. In sicer to so pa stvari, ki se nanašajo na občutek za ritem, na groove, na neko čistost akordov, kako zvenijo, na neko dinamiko igranja in tako naprej. Pri začetnikih, če si sam začetnik oziroma začetnica, je to zelo težko opaziti v danem trenutku. Se pravi, da se posnamaš in zdaj poslušaš in ne veš, kako je, ali je to zdaj v redu ali ne, ali prehitevaš ritmično, ali zaostajaš, ali kaj se dogaja. Ampak se mi zdi, da vsak, ne glede na to, koliko na začetku si v glasbi, a ne s kitaro, če se recimo posnamaš, ko igraš ob metronomu nek čist preprost. Ne, takle ritem, pa se posnamaš danes, pa se posnamaš čez 5 mesecev in verjetno boš opazil oziroma opazila neko razliko, nek napredek, a ne ponavadi rata vse skupaj, menjave ratajo bolj tekoče, občutek za udarc je bolj konstanten, a ne na začetku imamo ponavadi tako, da vsak udarc na kitari mečkan drugat zveni, skozi se neki, vsak akord mečkan drugat sliši in tako naprej. Ne. In eden izmed takih pokazateljev dobre tehnike je to, da lahko konstantno zvenijo te udarci, če to želiš, a ne, da imaš tudi na drugi strani dinamiko igranja, se pravi, da ni takole. Ampak da je recimo... naprej, ampak se pravim, bottom line vsega tega, kar sem danes hotel povedati, je to, da če hočeš ostati motiviran na kitari, moraš nekako meriti svoj napredek. Ne? Motivacija ne prihaja zmeri samo iz tega, da se lahko nekaj novega naučiš, pa neko novo informacijo dobiš, ampak je pomembno, da lahko napreduješ, da vidiš svoj napredek in da je ta napredek čim bolj razumljiv in čim bolj logičen in čim bolj eksakten. Ne? Se pravi, z metronomom je to zelo simple narediti, imate pa zdaj tudi mečkan navodil, kako lahko narediš to s kakšnimi ostalimi stvarmi, kot smo rekli, groove, občutek za akorde, se pravi igranje in tako naprej. Ne. Tako da, to je to. Ja, če je kakšen kolesar zdaj gledal ta video, med kitaristi je definitivno veliko kolesarjev, verjamem pa tudi, da med kolesari kar nekaj kitaristov. Tako da, to je bilo to. Lepo se imejte in se vidimo v naslednjem videu. Čau!